Medgeneracijska središča sicer predstavljajo širok kompleks dejavnosti in ponudb storitev za starostnike. Ne samo društvo upokojencev, tukaj imamo tudi to tretjo univerzo, program tretje univerze. Skratka, če vse te dejavnosti vključimo, to je od izletov do raznih bralnih značk in tako dalje, bi bili dnevi kar lepo zapolnjeni. Občina je v preteklem mandatu za gradnjo klasičnega doma za ostarele kupila zemljišče v Šentvidu pri Stični, vendar se je kasneje pokazala potreba po drugačnih oblikah varstva starejših. Poleg Šentvida pri Stični pa nameravajo medgeneracijsko središče postaviti tudi v Višnji Gori. V Višnji Gori gre za prenovo stare šole, ki je tudi kulturni in zgodovinski spomenik in je že zaradi tega treba to zgradbo ohraniti. V Šentvidu pri Stični pa gre za obstoječe kapacitete bolnice, ki ima za dnevno varstvo že trenutno na voljo dovolj prostora. Minister Andrej Vizjak je idejo občine pozdravil. Zelo dobro je tudi ta ideja, da bodo seveda te nove centre razvijali v okviru mreže obstoječih javnih zavodov, kjer bodo seveda uporabljali tako kader, znanje in nazadnje tudi infrastrukturo teh zavodov za te dodatno ponudbo. V koalicijski pogodbi je vlada Republike Slovenije sicer zapisala, da bo podprla razvoj neinstitucionalnih oblik varstva starejših. Po ministrovih besedah tako obstaja možnost za sofinanciranje delovanja tovrstnih medgeneracijskih središč. V kakšni meri pa je odvisno od nadaljnjih pogovorov, še dodaja.